valček ritem, to je pa tri četrtinske, to pomeni, da je v enem taktu so tri dobe in zveni nekako takole. Pri tem ritmu prvo dobo pritisnemo, da zazveni akord. Pri drugi popustimo oziroma zadušimo, da dobimo prazen pok. In tretjo, na to spet pritisnemo, da zazveni. In če gremo počasi, je to prva pritisnjena, druga zadušena, tretja pritisnjena. In potem to samo stalno ponavljamo. Prva, druga, tretja, prva, druga, tretja, prva, druga, tretja. In se potem samo ponavlja in povečujemo hitrost in na koncu naj bi zvenelo nekako takole. Mogoče ste opazili, včasih vmes čez cel takt držim pritisnjeno, to je pa samo zato, da ne zveni tako monotono. Torej, recimo vmes se malo poigramo in pa držimo. Spet držimo. To je zato, da zveni malo bolj zanimivo, malo bolj glasno zazveni kitara in pesem dobi nekaj dodatne svežine. Bomo pa predstavili ritem za igranje narodno-zabavnih polk. Igramo tako, da prvo dobo pri akordu tukaj malo popustimo, tako da se zaduši. Da dobimo ta značilen pok. Drugo dobo pa akord močno pritisnemo, da lepo zveni. Tako naj bi zvenelo počasi. Torej, najprej malo popustimo, da strune zadušimo, vse. In potem pritisnemo, da tiste strune, ki so v akordu, zazvenijo. In je počasi, tako. Ko pa zvišamo hitrost, bi pa zvenilo nekako takole. Priporočam vam, da v desni roki ne igrate s celim komolcem, ampak igrate samo, čim več samo za uporabo zapestja. Saj vas bo po določenem času igranja komolc preveč bolel, zapestje je pa lažje natrenirati.